Kje bo za novo leto? V Beogradu. Veš, da v Maribora, ne? V Ljubljani. Pri sebi doma, na Lentu. Za vse častim tule. V Mariboru, na trgu Leona Štukla. S kom bote za Božič? S družino. S svojimi najdražimi. Oni, ko mi dajo streho nad glavo. Upan, veselje. Ne ti, ne smej se, ampak ok. Familija, reči te. Familijo, tek se spodobi. To je pač družinski praznik, nimaš drugega. Z punco, prijatelji pa dvema mucama, treba paziti na njih. Trenutno skupaj sam še ne vem. Bom še videl, moja familija. Za boji smo doma, pa smo radi doma. Pa če nismo doma, smo radi doma. Tudi s družino, ja, s družino smo za božič, tisti mim se spomnite tega? Ste doma? Ja, za božič smo doma, polnočnice, ja. Budim pešte! Doma, doma, bifteka bomo jedli, bifteka. Kje ba kupujeta darila? Miller. Miller. Miller je legenda. Miller ima psa. Vse možno. Sinsej, zelo pocen, predlagam. A v Lidlu, prav sem, tak da moram tam kupovati. Najprej darila se stavim v moje duši, potem pa njih vprašam, stari, ko tako nimam pojma, stari, kdo komu kaj kupuje? V Budi pešte! E, teko najbolj poceni, Black Friday and so on. Ja, ja. Pa Zara recimo, ajde Zara, ali pa Pandora, za sestrična. Zapravili za darila. Preveč. 500 evrov. Delo plačo sem dala za to. Čakam na plačo, da vem, kaj lahko zapravim. Leto sem ful zapravil, ene 150 evrov. Sem kar da dar, moj neče. Ne, odvisno za koga kupujem. Mamica pa ati, tako lepo nekaj. Ostali pa pač z okni. 15 evrov. Odvisno od za koga. Odvisno za koga, ja. Preveč. Čim več, čim več. Čim več. Rada razvojamo pubeta, ne.